pozdravljeni. Za nami je prvi junijski teden, ki je bil takšen, kot se za začetek meteorološkega poletja spodobi, sončen in topel. Tudi kar zadeva dogodkov v naši okolici, je vladalo bolj počitniško razpoloženje. V današnji kroniki tedna bomo tako govorili o tekmovanju z legendarnimi kolesi poni in o dejavnostih kranjskogorskih žičnic. Le kdo ne pozna legendarnega kolesa poni, s katerim so se vozile številne generacije, mlajše pa ga ponovno odkrivajo. Tudi s pomočjo akcije Goni poni. Tokrat so se navdušenci nad tem drobnim kolesom zagrizli v vršiško strmino. Ker je šlo za dirko ponijev, je bil zmagovalec tisti, ki je bil najhitrejši na vršiču. Štel pa je tudi stil, saj je strokovna žirija ocenjevala tako slogovno primernost kot oblačila kolesarjev. Verjetno ni treba poudarjati, da smeha in zabave ni manjkalo. Lepi sončni in poletno topli dnevi so tudi v Kranjsko goro privabili številne goste. Da jim ni dolgčas, skrbijo tudi kranjskogorski žičničarji. Pa smo jih tudi mi povprašali, kakšen je utrip na zdaj zelenih strminah. Letošnje poletje, kar se vremena tiče, nam je res naklonjeno, vsaj trenutno, tako da smo se tudi v podjetju RTC Žičnice Kranjska Gora odločili, da začnemo v mesecu juniju z vsakodnevnim obratovanjem, tako da že od 1. junija dalje obratujemo vsak dan, od 9. do 17. ure. Odločitev je bila pravilna, kajti v teh nekaj dneh nas je obiskalo kar veliko število kolesarjev, seveda tudi tistih, ki so ljubitelji adrenalina poletnega sankališča, in za naše obiskovalce pripravljamo tudi za naše družine novost v poletni turistični ponudbi. To je orientacijski park, ki ga pripravljamo na pobočjih Vitranca. Park bo odprt od 15. junija dalje. Imel bo 5 tematskih točk, ki jih bodo sestavljali naši Vandotovi junaki oziroma junaki iz Kekčeve zgodbe, Kekec, Rožle, Bedanc, Mojca in pa seveda naša Pehta. Tako da si bodo otroci in pa seveda tudi vse družine, ki se bodo pripeljale z našo sedežnico na zgornjo postajo Vitranca 1 ali pa vsi tisti, ki se bodo z doline odpravili peš na našo postajo, lahko ta park brezplačno tudi ogledali oziroma ga koristili. Razprostira se nekje v radijusu 500 metrov in vsi skupaj verjamemo, da bo to tudi dodatna turistična ponudba za naše družine, za naše najmlajše, ki so seveda tudi najboljši promotori tako smučišča v času zimske sezone, kot seveda tudi v poletnem času. Kot že rečeno, upamo, da se bo lepo poletno vreme nadaljevalo in da bo Kranjska Gora s številnimi prireditvami, ki potekajo v tem času, privabila v Zgornje Savsko dolino veliko število obiskovalcev, tudi tekmovalcev in pa seveda tudi vseh tistih, ki si radi ogledajo vsa tekmovanja in pa tudi vse prireditve, ki jih organizatorji prirejamo tukaj v Zgornje Savski dolini. Toplo povabljeni seveda tudi domačini.
Teden, ki je za nami, je bil bolj skop z dogodki, a kot kaže, je bilo tole kratko zatišje. Poglejmo, kaj vse nas čaka v prihodnjem tednu. Razvojna agencija Zgornje Gorenjske v ponedeljek pripravlja brezplačno delavnico z naslovom Davčne blagajne, realnost pri poslovanju, vezana knjiga računov v praksi in tveganja v poslovanju z gotovino. Predavala bo Simona Štravs. Delavnica bo potekala v prostorih Ragorja na spodnjem plavžu na Jesenicah med 10. in 12. uro. V ponedeljek bo v prostorih Društva upokojencev Jesenice družabno srečanje. Gostja bo Albina Sršen, voditeljica pa bo Rina Klinar. V sredo ob 17. se bodo zbrali kranjskogorski občinski svetniki in svetnice. Na dnevnem redu 6. seje imajo 14 točk, med drugim drugi rebalans letošnjega proračuna, odločali bodo o spremembah stanovanjskega programa občine in o dobitnikih občinskih priznanj. Seznanili se bodo s končnim poročilom o opravljenem nadzoru investicije Ljudski dom v Kranjski Gori in sprejemali pravilnik o ohranjanju in spodbujanju kmetijstva in podeželja v občini do leta 2020. Sejo boste lahko spremljali tudi na naši televiziji. Junija na Jesenicah že tradicionalno zaživi kulturna mavrica. Prireditev, ki bo letos že 9. in povezuje različne narode, bo potekala v petek in soboto od 18. v športni dvorani Podmežakla. V petek se bodo predstavili Kulturno-umetniško društvo Triglav Javorni Koroška Bela, Kulturno-športno društvo Bošnjakov Biser in Makedonsko kulturno društvo Ilinden z Jesenic, Kulturno-športno društvo Hrušica ter Kulturno-prosvetno-športno in humanitarno društvo Vuk Karadžič iz Radovljice. V soboto bodo nastopili folklorna skupina Kulturno-umetniškega društva Škofja Loka, Kulturno-umetniško društvo Zvir iz Jelenja nad Reko, folklorna skupina Bosana Bošnjaške nacionalne skupnosti iz Zagreba ter makedonsko kulturno društvo Sveti Ciril in Metod iz Kranja. Uro pred sobotnim programom v dvorani Podmežakla, torej ob 17. bo tudi sprevod folklornih skupin od trga Toneta Čufarja mimo železniške postaje do dvorane. Če bo vreme slabo, sprevoda ne bo. Društvo upokojencev Javorni Koroška Bela v soboto organizira izlet po Ljubljanici. Zbor udeležencev bo ob 9. pred restauracijo Turist na Slovenskem Javorniku. V soboto ob 10. boste na igrišču v gozdu Martuljku lahko spoznali igre Nekoč in danes. Planinsko društvo Jesenice v nedeljo 14. junija organizira odhod na 44. srečanje slovenskih zamejskih planinskih društev, ki bo na vrhu pri Sobodnju ob Soči. Odhod avtobusa izpred trgovine na Koroški Beli bo ob 6. uri zjutraj s postanki na postajah udeležencev. Organizatorji pripravljajo dva vodena pohoda. Daljši 2,5 ure trajajoči pohod na Debelo grižo in krajši krožni pohod na Brestovec, ki bo trajal 2 uri. Po pohodu sledi malica in krajši kulturni program. Udeleženci naj imajo seboj veljaven osebni dokument in ustrezno planinsko opremo. Kratko in jedrnato v današnji kroniki tedna. Vidimo pa se spet prihodnji teden. Do takrat pa lep pozdrav!